dotik, včasih tudi pove več kot besede in včasih je pa lep kompliment besedam in pogovoru. Mislim, da je bila danes mešanica tega. Okay. Res me je, že sam z njegovimi dotiki sem se počutila res pomirjeno in res sem mu hvaležna, da je to naredil za mene, da sem lahko ta strah premagala. Ti priti. So ful priti. And I'd bet I could bring you. Poljub je bil kratek, ampak zelo simpatičen, prijeten. Super za prvi poljub, po mojem. To pa je sansko. Do poljuba se mi je zdel, da je prišlo res spontano, da je bilo tis v momentu, da sva začutila en od drugega energijo in it happens like magic. To sem to že takrat naraz, ki sem te prvič videl. A res? Aha. Kaj? A ja. Na baloni. Na baloni bih to bila prvič. Po eni strani je boljš, da se je to zdaj zgodil, da je to še bolj romantično in bolj zanimivo, kot pa če bi se to že prvič zgodil.